Lista Zorana Jankovića je bila nekako najbolj skrivnostna. Kdo vse nastopa v tej listi v Mariboru? No, za, bi rekel, ožji mariborski okrožje lahko pač izpostavim torej priimke, kot so Peter Vilfan, torej sam sebe Borut Ambrožič, Alenka Lampe, Karin Jurše, potem so pa še te, bi rekel, ostali okraji, ki so pač torej 11 volilnih okrajev, v katerih torej ostali kandidati nastopajo in kandidatke. No, za Maribor seveda tudi naša kolegica Petra, ki pač, bi rekel, je neki novi obraz, študentka, to namenoma poudarjam, ki pač izpostavlja to željo pozitivne Slovenije, torej liste Zorana Jankovića, da bi imel kandidate in kandidatke iz vseh sfer, tako civilnega kot tudi strokovnega delovanja. Dela v štajerskem okolišu je ogromno. Kaj lahko volivci pričakujejo od vas? Kaj bo tisto, kaj boste prvo naredili, ko boste dobili, če boste dobili mesto poslanca? Eno so programska izhodišča, torej stranke kot take. To je torej zelo razvidno v našem programu, da bo potrebno takoj torej aktivirati področje gospodarstva in ustrezno ukrepati torej v obliki pozitivne zakonodaje, ki bo onemogočala anomalije, kot se torej dogaja sedaj z zavlačevanjem situacije v zvezi s tečaji in s podobnimi zgodbami, s katerimi se srečujemo zlasti v gradbinskem sektorju na štajerskem koncu. Sicer pa sam prihajam torej iz področja zdravstvenega varstva in imam tukaj kar nekaj že torej predlogov, na kak način bi lahko to najbolj občutljivo področje, s katerim se žal vsak izmed nas prej ali slej sreča, posodobili in pa približali torej bolnemu oziroma bolanemu človeku. Iz košarkaškega parketa na politični parket v visoko politiko, kje se vidite po volitvah? Glejte, jaz moram povedati še enkrat, jaz sem dokaj iskren človek ali pa zelo iskren človek, vedno povem tisto, kar mislim. Jaz res nisem šel na te volitve zaradi nekih osebnih političnih ambicij. Jaz sem se celo zelo dolgo temu izogibal, v zadnjem trenutku sem se pa potem odločil, glede na to, da že toliko let sodelujem predvsem z Zoranom Jankovićem, da sem tudi mestni svetnik v mestni občini Ljubljana in da preprosto svojim imenom pa s to svojo prepoznavnostjo pa s tem, kar počnem, kar sem počel, poskušam pomagati, da bi bil ta volilni izid pozitivne Slovenije čim boljši in da bi bil tak, da bi omogočil potem seveda, da bi Zoran Janković lahko dobil to mandatarstvo. Nekaj, kar jaz mislim, da bi bilo zelo dobro za Slovenijo. No. Vaše izkušnje v športu so kar velike. Kaj mislite, kje lahko največ pripomorete? Poglejte, šport ni imun seveda na to krizo, ki je zavladala v Evropi in v svetu in ta kriza bo trajala še nekaj časa in seveda jo zelo občuti tudi šport. Zdaj, kdo te zadeve bolj pozna kot nekdo, ki se je športom ukvarjal, ki športom živi tako kot jaz in ki bom športom očitno živel tudi še v naslednjih letih. Seveda govorimo o športu na splošno, ne samo o košarki, meni je košarka jasno najbolj ljuba od vseh športov, ampak mislim, da je veliko, veliko je takih zadev v športu, ki jih je potrebno še rešiti.